misli so vse bolj v soboti. Seveda mi v klubu sedaj pripravljamo vse potrebno za gostovanje treh ekip iz bivše Jugoslavije, če tako rečem. Tako da dela ne zmanjka. Je pa čutiti malo nervoze in znotraj kluba in znotraj punc, ker smo vsi v nekem pričakovanju, kaj bo in kako bo. Je pa tole znova ena lepa nagrada za vse vas, predvsem tudi za ekipo, ki se je uvrstila med štiri najboljše. Tako kot v preteklem letu, tudi letos na Ježici vse najboljše štiri ekipe v omenjenem tekmovanju, tako da je nekakšen dodaten izziv. Ja, res je. Zato smo se tudi odločili, da gremo v organizacijo. Ker lani smo že bili med štirimi in na koncu četrto mesto, tako da letos so ambicije malo više, saj po eni zmagi, po tihem si sicer želimo obe. Tako da smo se odločili, da pripeljemo Final Four v Ljubljano in pokažemo, da smo Slovenci gostoljubni narod, dobri organizatori, predvsem srčni ljudje. Ekipe se bodo torej v Ljubljani dobro počutile, za samo organizacijo bo prav tako kot je Venomer na Ježici dobro poskrbljeno. Tako je, ekipe se bodo počutile domače. Sami stari znanci, če smem tako povedati, kolegi iz Janine, res naši stari znanci v vsem smislu, potem ponovno Trešnjevka kot lani v Podgorici in letos prvič Tivat. Tako da jaz mislim, da bo vsem zelo lepo in fino v Ljubljani. In jasno, povabilo vsem gledalcem, da pridejo, podprejo vse ekipe in da bi bilo v soboto ter v nedeljo lepo zapogledati na same tribune. Tako je, lepo vsi povabljeni, da pridete pogledati, spodbujati svoje punce, svojo ekipo. Ekipam želim, da odigrajo borbeno po svojih najboljših močeh in seveda naj zmaga najboljši. Za konec pa še posebna zahvala našim sponzorjem, predvsem generalnem sponzorju te ekipe, WABA League iz Kranja, mestni občini Ljubljana, ki je tudi pristopila pri organizaciji in vsem malim dobrotnikom, sponzorjem in ostalim dobrim ljudem, ki so pripomogli k organizaciji tega dogodka.